Pozdravljeni ljubitelji varjenja. Danes bi bilo pa malo govora o varjenju aluminija. In zdaj aluminij lahko zavarimo na več različnih načinov. Ampak danes bi specifično govorili o MIG-MAG varjenju aluminija, ali pa ljudje takim aparatom po domače rečejo tudi kar CO2 aparat. Lega mulc, koga boš ti mi govoril, kako se aparatu reče? Že 30 let jim tako pravimo. V glavnem, za uspešno varjenje aluminija potrebujemo na aparatu postoriti določene stvari. Rabili bomo aluminijasto žico. V tem primeru imamo primer 1,2 ali Si5 žica, se pravi aluminijasta žica s silicijem, da se lep zliva. Povzeli bomo tam malo kolut, ker tukaj za tale preizkus glih ne bomo nekaj zavarili, neko veliko aluminijasto konstrukcijo. Pri določenih modelih naprav je potrebno menjati kolesa glede na material, ki ga varimo. Z aluminij imajo pogosto drugačno obliko utora, zaradi tega, da ne mečka žice. Pri novejših izvorih Fronius, ko imajo 4-kolesni pogon, pa pač to ni več potrebno početi. Je ena oblika kolesa za vse materiale, se pravi za inox, za jeklo, za aluminij. Moramo jih pa menjati glede na premer žice. Tukaj v tem primeru, ker je kolo modro, imamo za žico 1 mm in bomo zamenjali ta kolesa z kolesi za žico 1,2 mm, ki so rdeče barve, da jih lažje ločimo. Naslednji korak, nastaviti pritisk pogonskih koles. Za varjenje aluminija je treba popustiti pritisk na vzmet, ki popusti pritisk koles na žico, zaradi tega, da je ne mečka. Navedena vrednost za aluminij je na nalepki od 0,5 do 1,5. Tako, vzmet za pritisk pogonskih koles je pravilno nastavljena. In smo pri naslednjem koraku, pravilno opremiti gorilnik. Tole je dosti pomemben. Zelo pomemben je bovdencuk ali bovden, mu kdaj ljudje rečejo. Koga sem ti prele rekel? Ja, pravilni izraz bi bil vodilo žice ali vodilni vložek. Tukaj bomo uporabili grafitni vodilni vložek, zaradi tega, ker standardno jekleno vodilo ima preveč upora. Kaj se zgodi? Aparat ne more z zadostno hitrostjo poganjati žice po gorilniku in nam naredi tako imenovano gnezdo med kolesi pogonskimi. Tako da pravilno vodilo je obvezno. Zdaj naslednja stvar, kontaktna šoba. V tem primeru imamo tukaj prav kontaktno šobo za aluminij. Za žico 1,2 ima pa nekoliko večjo vrtino. Taka šoba je pri Froniusu označena z črtico, ki poteka naokoli šobe, da jo lažje ločimo. Kaj se lahko zgodi pri aluminiju? Se lahko zgodi, da nam zaradi temperature šobo začne nekoliko stiskati, nam prime žico in nam jo zabije. Zdaj uporaba takele šobe kdaj ni popolnoma nujna, odvisno, če imamo vodno hlajen gorilnik, ne varimo pri neki visoki amperaži, lahko varimo tudi z šobo za jeklo, drugače pa se priporoča uporaba prav kontaktne šobe, namenjene striktno za aluminij. Naslednji korak, zaščitni plin. Nujno. Čisti argon. Ja. Ko žico odščipnemo, je dobra praksa, da žico nekoliko obrusimo, da nima ostrih robov, zaradi tega, ker nam pri uvajanju žice te robovi lahko poškodujejo grafitni ali teflonski vodilni vložek. Zdaj pa res ta strašen del. Pravilne nastavitve. Tole imamo. Ploščica debeline 3 mm. Kako pravilno nastavimo zdaj aparat, da bomo tega hudiča zavarili? Aparat tukaj, ko ga imamo, je Fronius Fortis. Ta nova linija MIG-MAG aparatov in je nastavljanje nekoliko bolj preprosto. Za materiali bomo izbrali aluminij ali Si5 žica. Primer imamo 1,2, kot plin 100% argon. Karakteristiko bomo tokrat uporabili univerzalno. Zdaj na tej točki pa lahko uporabimo kar čarovnik za varjenje, ki ga najdemo na desnem gumbu.
kliknemo na Wizard, imeli bomo T-spoj, pozicija bo bila klasična PB, debelino materijala imamo 3 mm, naprej, in aparat nam praktično nastavi vse nastavitve, ki jih potrebujemo, nam pokaže, kakšna bo hitrost varjenja, damo v pregled, aparat nam tudi pokaže, pod kakšnim kotom moramo držati gorilnik in na kakšni oddaljenosti, damo uporabi in nastavitve aparata se avtomatsko spremenijo. Evo, zavarjeno. Ni bilo težko, ampak rezultat pa tudi ne zgleda neki zadol pas, čeprav var je dober, ampak a se to da lažje pa lepše? Pri Migmagu varjenju v aluminiju je zelo fajn nastavitev dvojnega pulza ali pa kakšnih mix procesov. V tem primeru bomo probali dvojni puls, pa boste videli razliko. Ja, nič. Tole bo pa že malo lepše, ni? Pri Migmagu varjenju aluminija je dvojni puls poetika. Tako, toliko za danes. Upam, da sem vam povedal kaj uporabnega o varjenju aluminija z Migmag aparati Fronius Fortis, pa se vidimo naslednjič.